but was a Pugamundo. It was easy. Začelo se tako, da sem jaz bil v Afriki in tam sodeloval z organizacijo, ki se imenuje Edirisa, ki je za čuda iskala prostovoljce z področja oblikovanja. Drugače bi se jaz sploh verjetno tja ne premaknil. No in stvari so šle svojo pot. Na to sva z kolegom Andražem Tarmanom začela pobudo, ki se imenuje Design for Fair Trade. V angleščini je zato, ker je ciljna publika mednarodna in ker ni omejen projekt samo na Slovenijo. Ta projekt je namenjen temu, da povezuje oblikovalce z gibanjem Fair Trade-a, ker gibanje Fair Trade, čeprav pridobiva na zagonu, je na nek način še vedno skoncentrirano okoli se pravi prodaje in dobave izdelkov. Oblikovalci, ker sem sam študent oblikovanja oziroma pri koncu, mi veliko krat razpravljamo o tem, kako je oblikovanje z veliko vidikov neetično in da smo premalo družbeno angažirani, zaradi tega, ker smo na nek način sooblikujemo svet okoli nas. No in potem sva v bistvu s kolegom se dogovorila, da naredimo nekaj za sistem in smo zagnali ta projekt, ki bo promoviral vključevanje oblikovalcev v ta proces. Kako pa to zgleda v praksi? Recimo, v praksi zaenkrat, ker smo komaj začeli, smo v praksi začeli z delavnicami, ne, konkretno z delavnico na Akademiji za likovno umetnost in oblikovanje. Na tej delavnici študenti razvijajo nove izdelke v sodelovanju z ženskami iz Ugande. To so v bistvu izdelovalke ročnih izdelkov, ki z organizacijo Edirisi sodelujejo po dogovoru Fair Trade. Zakaj razvijamo nove izdelke? Ker in kaj boste z njimi naredili? In kaj bomo z njimi naredili? V bistvu je tako, ta paleta izdelkov, ki jo oni trenutno imajo, je razmeroma ozka. In v smislu tudi celotne iniciative poskušamo doseči, da te izdelovalke izdelujejo oblikovane izdelke, se pravi izdelke, ki so zanimivi za zahodni trg, ker one načeloma zelo težko konkurirajo z nekimi serijsko izdelanimi izdelki iz Kitajske, ki so cenejši, ki so v velikih količinah, posledično so tudi običajno oblikovani. Pomembno nam je tudi medkulturni dialog, ne? Ker načeloma je nekoliko sporno, da evropski oblikovalci oblikujejo izdelke za Afriko. Se ti zdi? Ali je to pač del neke ideje oziroma akcije, ki ste vi začeli tle? Težko je reči, kaj je etično in kaj ne. To je čisto iz tega stališča, da kakršenkoli posegi iz Evrope v Afriko pomenijo neki kulturni upad. Ne? Zdaj, treba je tukaj razumeti, da to se je vse začelo že s kolonializmom in zdaj kakršnakoli dejavnost iz Evrope napram Afriki je, večinoma je charity, ne, karitativna dejavnost, ki je po svoje zelo sporna, ampak kar bi pa mi radi dosegli je to, da oni sami izdelujejo izdelke, jih sami prodajajo, od tega zaslužijo denar, ne, ne pa da nekdo pride in jim ta denar daje ali zdravila ali kakorkoli, to je ta klasičen način dobrodelnosti. In kam bodo šli ti izdelki, ki jih boste tle naredili? Kaj se bo z njimi zgodili? Najprej bojo študenti izdelali koncepte, na to bo pretekel en čas, da se te ženske te izdelke naučijo delati. Ko naredijo prototipe, bomo imeli tudi tukaj razstavo teh prototipov, tam v Ugandi in pa tudi preko trgovine so in v Ugandi in v Evropi, se bo poskušalo, kateri izdelki se dobro prodajajo. In nekje računamo, da končni rezultat je uvesti tri nove izdelke, ki se bojo prodajali v Evropi in v Afriki. Te izdelke se bo v bistvu z njimi, koncepte se bo z njimi delilo, delalo se bo z njimi na tem, da
one izdelajo, zaradi tega, ker se morate ga najprej naučiti. To je v bistvu preskušanje ne, in preverjanje, tak proces je. Se pravi, daš neke skice, daš neke risbe, one probajo narediti, potem se malo popravi, ko prinesejo izdelek, naredijo naslednjič novega. Čisto za vsako stvar so plačene, dobijo ustrezno nadomestilo za svoj čas. Ne. Te izdelki trajajo kar precej časa, da se naredijo. Ne. Recimo ena košarca traja cel dan, da se naredijo. Ja, in potem, ko bomo, ko bojo te izdelki na nekem nivoju, ko bomo zadovoljni, bojo potem te izdelke one preprosto izdelovale naprej. Ne. Oh, come on, sorry. Oh, yeah. Yeah, but now it's here. Where is in the town that is coming?